Pozdravljeni v Sensinem podkastu Modra soba, prostoru modrosti, znanja, izkušenj in navdiha. Z vami sem Maja Megla. Tokratni gost je psihoterapevt in doktor psiholoških znanosti Bogdan Polajner. S kimi se bova pogovarjala o odvisnostih, o vzrokih, o posledicah in tudi o poteh ven iz tega pekla takrat, ko nekoga uklešči. Ampak najprej bi ga najprej predstavila. Doktor Bogdan Polajner je rojen v Mariboru, na Filozofski fakulteti v Ljubljani je diplomiral, magistriral in doktoriral iz psiholoških znanosti. Ob delu je opravil več izobraževanj v tujini, med drugim 6-letno izobraževanje iz bonding psihoterapije v Rimu. Delal je na Inštitutu za varovanje zdravja in na Inštitutu Antona Trstenjaka. Bil je strokovni vodja programa Projekt Človek za zasvojene z drogami njihove družine ter direktor Inštituta za zasvojenosti. Delal je kot predstojnik na Centru za poklicno rehabilitacijo na Inštitutu Soča in bil koordinator dodiplomskega študija iz biopsihologije in podiplomskega študija iz psihologije na Univerzi na Primorskem. Sedaj je direktor Združenja Bonding psihoterapevtov Slovenije in supervizor terapevtom. Kot psihoterapevt deluje v Kopru in v Ljubljani, posveča se osebam s čustvenimi in odnosnimi motnami ter zasvojencem. V prostem času se ukvarja z meditacijo, je ljubiteljski slikar in tudi rekreativni športnik. Tik pred izidom je njegova knjiga z naslovom 100 metod za celostno terapijo zasvojenosti. Torej, gospod Bogdan, dobrodošel in hvala, ker ste se odzvali na vabilo. Dober dan in pa seveda hvala lepa za povabilo in pa za zaupanje. Zaupanje vsekakor. Glede na to, da ste se z problemom zasvojenosti kar precej ukvarjal, zakaj je toliko zasvojenosti v Sloveniji? A je Slovenija v nekem odklonu ali je to neko čisto normalno povprečje? Torej, kako je s to težavo pri nas in zakaj je tolikšen problem? Ne? Ni samo alkoholizem, tudi droge in vse ostalo. Ja, žal drži, da je Slovenija v odklonu, ne, v nekih povprečjih v primerjavi z svetom, tako po zasvojenostih, kot tudi po kakšnih drugih fenomenih, ki si jih tudi ne bi želeli, recimo samomorilnost. Na nek način sta to neke vrste brat in sestra, ne, v simboličnem jeziku. Ne. Zakaj pa je tako, je pa na to pravzaprav cel kup odgovorov iz zelo različnih vidikov. Ne. Če bi gledali bolj družben vidik, ne, zgodovinski vidik, potem se gotovo pozna to, da smo Slovenci bili skoraj da večino, kar se zavedamo kot narod, kot družba, kot država in tako dalje, smo večinoma bili podjarmljeni. In en tak vidik seveda je, kaj pravzaprav, recimo bolj trdosužnju ali pa bolj mehko povedano hlapcu, garantira preživetje na dolgi rok. To pravzaprav, da je priden, da je garač, da je tiho, da je pohleven in tako dalje, ne pa da skrbi za kakovost svojega življenja, da ima v življenju lepo, da ima neko zdravo razmerje med napori v življenju pa med uživanjem življenja. Ne. In zato ne čudi, da smo v slovenski družbi tudi tako zelo deloholična družba, to je pravzaprav že en vidik zasvojenosti, širšem pomenu besede. Ne. In to nam je pravzaprav bilo ena vrsta garant za naše preživetje. Hlapca, ki je priden, ne boš likvidiral. Ne. Tistega hlapca, ki si pa privoščil življenje, pa pravzaprav ne boš tako dolgo prenašal, če zdaj gledam iz vidika katerekoli smeri, germanske ali romanske ali beograjske, kakršnekoli, recimo bolj ali manj prijazne okupacije, no, skozi zgodovino. Ta pogled je res nekak družbeno-zgodovinski, tam nekaj karantanja, pa ko smo se poslovili neke naše protodržave, ne, tako dalje. To je recimo tak en košček, kako razumeti nekaj takšno odklona. Ne? Ampak seveda zgodbe ne moremo reducirati samo na en ta vidik. To je en kamenček v mozaiku,
ki ne more nadomestiti celotnega mozaika in tudi ne da še podobe celotnemu mozaiku. Ne. Kaj pa bi bili še kakšni drugi delčki, samo če jih lahko samo malo nakažete, drugi drobci te celote? Ja, o tem se bo verjetno predvsem pogovarjala. Dobro. Potem pa preidiva na to, kaj v bistvu sploh je zasvojenost. V najožjem pomenu besede, čeprav seveda moram povedati, da enotne definicije ni, ampak v nekem najožjem pomenu besede bi o zasvojenosti govorili takrat, ko se pri človeku vzpostavi umetno pridobljena škodljiva biološka potreba. Takšna biološka potreba, ki v osnovi ni naravna. Ne, pomeni nekaj časa piti alkohol, lahko celo tudi več leta, ne, in potem bo telo potrebovalo to vrstni toksin. Ne. Žal precej manj časa zlorabljati ilegalne droge, sploh kakšne opijatne, a ne pri alkoholu se včasih ta štartna steza vzletna, da potem ta avion zasvojenosti poletila, ki traja tudi 10 let, pri kakšnem heroinu je pa lahko to nekaj krata, ne? Nekaj kratno uživanje, pa lahko govorimo o zelo kratkem obdobju mesecev, tedno celo nekaj kratnem jemanju, ne redki zasvojenci, jaz sem z njimi delal, približno 20 let so nekateri rekli, sem vzel prvič, drugič in sem vedel, ne bom mogel nehati. To je to. Ne? Pa v biološkem smislu se pravzaprav ni bila potreba formirana, ne? Ampak je bilo tako močna čustvena povezava, da so vedeli, da so na nek način se ujeli v past in da tega se zlepa ne bodo znebili, če sploh kdaj. Ne? No, a lahko mi takoj tukaj pritelam pri zasvojenosti, zakaj nekoga uklešči ena določena oblika zasvojenosti, ne pa druga, če mi lahko to poveste, pa bom zdaj na primeru povedala, ker je to najlažje. Recimo, zdaj mi je prešinal, kako, ko sem bila študentka, sem bila v neki pač skupini, neka potovali smo, bilo nam je dolg čas in smo igrali poker, ne. Doživel in mi je fenomenalno šlo. Dobivala sem cel dan, ne. In sem doživela to strast, to neko neopisljivo čudovito zadoščenje. Hvala Bogu, sem naslednji dan zgubljala, tako da sem doživela tudi to neko razočaranje, nenadzorovanja več situacije. In takrat sem se zavedla, da to je pa nekaj, da to je pa neka taka, kako bi rekla, nek cirkus, nek luna park, ko si na to boganu vzhičenja in pol te kar drviš dol po nekem to, ne vzhičenju, ne, tako nek to bogan se odvijal, da takoj so mi vsi signali, alarmi se zagnali stran, to pa ne, ne, stran od tega. Ampak po drugi strani so me pa recimo nikotin me je pa pograbil za kar eno določeno obdobje. In prepričana sem, da nekdo recimo je čokolado, nekdo tretji ne vem kaj teče, nepopisno, strastno ali pa dela, ne. Tako da vsazga zagrabi druga vrsta, ne, no to me zanima, zakaj, zakaj nekoga, ne vem, heroin, nekoga nikotin, tretjega pa poker ali pa internet. Ja, ja. Tudi pri terapiji zasvojenosti je zgodba zmeraj individualna, ne? Tako da tisto osebno pot določenega zasvojenca, zasvojenke moreš ugotoviti, da potem lahko pravzaprav prav se odzoveš, ne. Ta primer, recimo, ki ste ga omenila, ne, tista strast, užitek, ja, dobivanja prvi dana, ne, ko te zagrabi tudi hormonsko, telesno, ne samo ekonomsko, morda še celo niti ni na prvem mestu. Ne. Ni na prvem mestu. To takoj nekako čovjek uživa in bi se vračal v to. Ne. Ampak potem drugi dan, kot pravite, pa druga zgodba, ne, tiste razočaranje, bolečina poraza, žalost in tako dalje. Ne. Pa potem nekako to v vašem primeru je potem vodilo, da ste lahko zabremzala. Ne, je na nek način bil požar pa voda zagasiti skupaj. Ne? Zdaj pa vzamemo, da je vaša življenjska odpot bila drugačna, kot očitno je bila, ker drugač bi se mi do pogovora kot terapeut pa pacientka. Če bi vi živela že recimo od majhnega, kot deklica, ki bi živela v družini, v odnosih polnih bolečin, razočaran, zapuščenosti, žalosti, v nekem smislu porazov, recimo želim si, da se starši z mano igrajo, pa se ne,
šoli ne gre in tako posvečajo se ne in tako dalje, kar se tepe na pogosto in tako dalje. V tem primeru bi pa potem tisti drugi dan pri vas drugače izvenel, ker bi bila tista bolečina izgube in poraza in žalosti in razočaranja nekaj, kar vam bi bila zelo močna domača izkušnja in bi se tisti dan pravzaprav še zmeraj počutila v svojem terenu, takrat bi pa prvi dan zmage, pa drugi dan poraza oba dva začela z nevidnim, v tem primeru zanima dvema nevidnima vrvicama, kasneje, če bova se pogovarjala to smer z dve verigi, bi pravzaprav se že začeli oklepati okolih vaših, recimo simbolično rok in nog, in tako bi na nek način neko ranljivo, rizično, ni lepa slovenska beseda, ne, oseba, ki je v tveganju, ne, za to vrstne težave, bi se prav začela kar razumemo, hitro lepiti, v tem primer recimo na gemblersko zasvojenost. Ne. Ampak zakaj nekoga recimo ta gambling, to se pravi igre na srečo zagrabijo, nekoga pa heroin, nekoga pa alkohol? Ja, to so te individualne razlike tako zelo velike, da jih je treba upoštevati, a ne, ni vseeno, zakaj nekdo postane alkoholik, nekdo gambler, ne, nekdo tretji se ne more odlepiti od ekranskih zasvojenosti, ki danes govorimo, ne, ker je tehnika to omogočila. Če uporabim to staro besedo, nekdo postane pa narkoman, ne, prostite, govorim narkoje, ampak sam zato, da ločimo, ne, recimo, zasvojence med sabo. Tretjega zagrabi seksualna zasvojenost, četrtega deloholizem, ki smo ga danes že omenili in tako naprej. Ne. Tak približno nek 50 vrst zasvojenosti je, 50. Ki imajo, ki so pravzaprav različne iz tega zunanjega simptoma, zunanjega vidika. Ne. Nekdo bo pil alkohol, ne, nekdo se bo drugiral s prepovedanimi drogami, ne pozabimo na kadilce tobaka, ki jih je v Sloveniji, nažalost, zelo, zelo veliko. Ne vem, če bi izgovoril številko, ne, da ne bomo reklamna namesto preventivna izvenela. Ne. In tako dalje. Če to naštevamo, ne, potem tu nekje približno pridemo do njih 50 vrst odnosnih je kar precej, ne. Tako da imajo neke skupno jedro, ne, tiste srce jedro, skrno bistvo zasvojenosti, ampak potem po zunanjem, takojnem simptomu, po zunanjem vidiku so pa različne med seboj. Ne. In je razlika, gledajte, sej to končno je splošna ljudska izkušnja. Ne. Če ne drugače, tam nekje v nekih srednješolskih letih, študentskih, recimo, če smo študirali, pa, ali pa zgodna zaposlitvena leta, dokaj še nekak nisi zrad otrok, pa če zrad drugih razlogov moš malo zabremzati, recimo s kakšnim alkoholom, pa žuranjem, pa s tem prečete. Vsi se srečamo recimo z alkoholom, pa vsaj z malo upitosti, verjetno pogosto tudi z neko pijanostjo. Zakaj potem nismo vsi alkoholiki? No to. In tukaj recimo ena vmesna razlika je ključna. Alkohol je anksiolitik in analgetik. Se pravi, topi zavedanje strahu, tesnobe, treme in topi zavedanje bolečine, zlasti čustvene bolečine, trpljenja. Nekdo, ki ima tega veliko v sebi, je imel v življenju smole in se je pravzaprav visoka stopnja strahu razvila, ne? In ga je življenje zoteplo in je veliko krat trpel, takšnemu bo opito z alkoholom pomenila bistveno več kot ti smo njegovemu vrstniku, vrstnici, ki je imel več sreče v življenju, že v zdravo in si reče, ok, kozarček, dva, tri, pa ne rabim več. Ne? Potem smo že sproščeni, plešemo se, fajn imamo in podobno in ne vem, zakaj bi potem popil cel liter, recimo vina, karkoli, ker kvečem bom se slabše počutil in me bo slabo in tako. Ne? Tist kozarček, dva, kot pravi, malo za nekak tremo stopiti, pa biti med recimo, nepoznanimi ljubi na nekaj večji zabavi, je dovolj, ne potrebujem več. Se pravi, v meni je trema, ni pa anksioznosti. Ne? Če pa je meni veliko strahu, pa seveda potem glažek dva ne bo sta dovolj, zato ker moram neutralizirati anksioznost, da se pravzaprav lahko dobro počutim, sprostim, zaplešem sem, kaj vem, šarmanten, tvegam košarico, če koga povabim in tako dalje. Tu so te individualne razlike, ne? Alkohol je pa enaka, ne? Enako dostopen, ne? Ampak razlika je v človeku, ne v alkoholu, pa če bi zdaj naštevala v nekem smislu, ne v drogi, v tem kontekstu, kar zdaj govoriva, ne, seveda ni isto marihuana ali pa heroin ali pa kokain, niti približno ne, ampak a ne, v človeku ali ima potrebo po umami in ali je v njem ta stopnja, oziroma ta moč te potrebe zelo izrazita, ne, ali je teh potreb morda celo več,
ne, ali pa toliko manj. Ne. A mi lahko tako, kot ste mi zdaj pojasnili ta alkohol pa anksioznost, a mi lahko pojasnite še na recimo prenajedanju, ki je tudi zelo močan sindrom v sodobni družbi, sploh večerno prenajedanje, pa recimo nikotin, ker je veliko kajenja. Še na teh dveh primerih, ker sta tako podobna, ja, pa, da se mogoče kdo prepozna, pa mu to koristi lahko. Pa zelo aktualno, na žalost za nas v negativnem pomenu, zopet, ne, to zadnje čase, ker smo bili tako športno aktivni, ne, v teh velikih tekmah, odbojkarskih, košarkaških in tako, je bilo tudi par komentarjev tako iz čistih drugih vidikov, ko so rekli, kakšni nevojači, drugi pa slovenski, vidimo, koliko je recimo debelih ljudi pri nas, ne, in recimo Francozi, kak so iz tega vidika bolj in bolj zdravem smislu. Ne. Tudi recimo primerjava alkohola, zlasti vina, koliko Francozi spijo več, a ne poprečijo popitih litrov na Slovencem, ampak imajo manj zasvojenih. Ne. Mi pa žal več. Ne. Tako da pri Francozih izgleda, da je bolj prisotna kultura pitja, pri nas pa nažalost kultura, oziroma bolje rečeno ne kultura opijanjanja. Ne. Francozi pijejo večkrat za družabnost, ne, kot je v tem smislu res nekak vino kot hrana, ne, in je pokosilo in kozarček dva in za družabnost, za sprostitev, za uživati v okus in tako dalje. Mi ga tankamo pa velike količine, ker nam služi ne k družabnosti pa sprostitvi in temu, pa k stopni umami. Moramo se umami, da je vredo. Ne. Francoz bi v tem primeru bil v osnovi bolj zdrav, Slovenc pa bolj traumatiziran, ne, bolj večji strah, v večji bolečini, ne, bolj nekak ga življenje tepe, ne samo s karantanjo, da ne bova šla 1500 let preteklost, ampak da ostaneva v sedanjem času. Ne. To in, če se vračam nazaj na vaše izvorno vprašanje, pri prenajedanju, ne, časih so oba dva ekstrema, ne, pretirano stradanje, pretirano prenajedanje, ne, pretirano ješnost, oboje na začetku dali v zasvojenost, ne, kasneje je šlo to v motnje hranjanja, ne, v nekak način sosedna področja, ne, človekega trpljenja, motn, bolezni. Pri prenajedanju, zopet moram povdariti, to ni edina resnica in edin vidik, ampak en, ki je zelo pogost, je ta, da tam v osnovi pri tistem, ki bo jedel bistveno bolj kot drugim, ker je že očitno to že zdavna ni več stvar lakote in to ni več telesna potreba in tako, niti približno ne več. Ne. Kaj je za tisto osebo funkcija hrane? Za nekega drugega, ki je tudi zdravno jedel, pa je že zdavne nehal jaz, ker je sit in ima dovolj, ne, je tista hrana bila očitno odgovor na lakoto, ne, pa še potem recimo malo za posladkat, pa mičken čest, ampak nekdo pa ne neha. Ne, in še baša in baša in bo šel skocot poln in bo potem ob treh po noč stal in bo sprazno hladilnik ali pa ne manj, kaj je že pa njih domačica, ne, je tisti takšen simptom, ne, pri prenajedanju, ne, tako eno škatlo, pa potem zjutraj jovo na novo zajtrko, makar pri telesu gre hrana skozi ušesa skoraj že ven. Ne. Pogosto je pri prenajedanju hrana dobiva funkcijo odgovora na potrebo po ljubezni. Ne. Hrana seveda ni ljubezen kot taka, ne. Zato podobno kot pri drogah ni konca. Ja, če mi hrana da tudi sladkorjem, ki je pomemben del tem primeru, nek način neki privid ugasnitve vsaj te bolečine, ker ljubezni ni, ne, potem ima neko funkcijo, s katero pravzaprav nadaljujem, da preživim iz dneva v dan. Ljubezni pa ni, ne, in če je s tem povezano velike bolečine, ne, bolečino nekak vsaj po nekaterih kar uveljavljenih teorijah, čustvo bolečine, čustveno bolečino, trpljenje nosimo v trebušnem predelu telesa, tam popek, plexus solaris, 2 cm pod popkom in tam nekje, ne, strah nosimo v vratu. Ne, če se bojimo, spremenimo glas, začnemo jeclat, pa drugače ne jeclamo, zatika se nam, spremenimo glas, smo pred kakšnim izpitom, pred kakšno kadrovsko komisijo
In naenkrat tenko piskamo kot eni dunajski dečki pred, še pred adolescenco. Ne, tako, tako. To bolj je manj to poznamo vsi. Ne. Ja. Jezo nosimo v ramenskem obroču. Ne, evolucijsko aktivira mišičove, ki služi za boj, za obrambo. Ne, in je jeza v ramenih. Kaj človek jezen gre ponad v tisto big držo, ne, z rameni naprej in se hrši. In, ne, jo, jo, tako, tako se tako roke napneja. Tako, zgorn del telesa naprej in tako. Ne. Ljubezen nekje srca, okoli srca, takrat, ko ljubimo, čutimo toplino v srcu, ne, in tako je nekako zanimivo. Ne, če nismo samo pri čustih, tudi identiteta, hvala Bogu, je v tem delu. Ne, pa bi nekako zahodno, čovjek zahodno evropske civilizacije, če za širokem pomenu povem tam nekje od starih Grkov naprej, kaj šele od recimo od razsvetljenstva, ne, ko je nekako razum začel prebijati in prihajati na prvo mesto, tu nekje, že 400 let preteklost, če greva, ne, bi moral človek zahodnoevropske civilizacije se identificirati z razumom, z centralnim živčnim sistemom, in pa nekak, če človek reče, jaz pa tako mislim, pa se potem po čelu potrka, pomeni ta gib čist nekaj drugega, ne, ali pa mene mislite, ali on ga druga, ki mu isto ime kot men, ne, pa potem na čelu kaže še nekaj drugega, če pa pokažeš na srce, pa rečeš, a mene mislite, ali on ga drugega Bog da, ali pa, ali to je pa moje mnenje, jaz pa tako mislim, ne, zdaj pa čas, da še jaz dobim besedo, ali pa, jaz se jo tako počutim, ali pa, tak, takrat se, ko se dotikamo srca, nekak se dotikamo identitete iz somatskega vidika. Ne? To je dobro. Mi zdi optimistično za človeštvo, dokaj je tako. Ne? Če bi bila sarkastična, bi pa potem rekla, če bi po kakšnih značajih, ki niso najbolj prijetni, gledal bi se, kak človek moral precej nižjih delov telesu dotikati. No? Ampak, če greva nazaj, ne, k temu najnemu izvornemu, če je veliko bolečine, se pravi ta trebušni del, ne, tam je veliko energije, tam se veliko dogaja, tam se kopiči bolečina za bolečino, razočaranje za razočaranjem. Ne? Je, pa da v bistvu spok zmorem funkcionirati. Ne? Vsemo, ne? Službiti, učiti se, pospraviti, kuhati. In da, te čiste osnovne funkcionalne vidike, če naštejemo. Ne? Za njih nekak moram z glavo biti pri stvari. To pomeni, če je bolečina trpljena zelo veliko in se tega zelo zavedam, se pravi, med trebušnim predelom, med trpljenjem, med bolečino in med zavestjo, je pot, ki ni blokirana, ki se postope taka, potem se bom bolečin trpljenje zelo zavedal. Ali bom s tem moral nekaj narediti? Ne? In če temu nisem kos, ali ne vem kaj, ali ne znam, ali imam še kakšne druge ovire, ne smem prositi za pomoč, ali nevarno je, ali karkoli, imam pravzaprav to ta drugo možnost. Če hočem vse funkcionirati, kakovost življenja je že zgubljena, ampak da vse funkcioniram, moram pravzaprav prekiniti povezavo med trpljenjem, med bolečino in med zavedanjem. To pomeni med centralnim živčnim sistemom in trebuhom. In točno ta prostor je pravzaprav prostor želodca in bolj, ko ga bašem, bolj nekak tisti občutki pod želodcem, bolečina, žalost, razočaranje, ne pride v zavest. Vse funkcioniram lahko. Ne? Tako da omamljanje, delno zasvojenost je vedno nek način napačen, patološki, nevarno odgovor na preživetje, ampak je vse na nekem, v funkciji preživetja. Ne? Lahko bi se z velikimi bolečinami tudi ubil. Ne? Tak to. Se pa samo prenajem, ali pa samo zapijem, ali pa samo zadrugiram. Ta samo je zdaj zelo v narekovajih. Ne? Kot ampak gospod Bogdan, zakaj pa to recimo zelo opazno, da ta prenajedanje, ne pri tistih, ki jejo noč in dan in ki so res čist v ekstremu, ampak običajni ljudje, ne, pretiravajo s hrano pozno popovdne in zvečer, ko ni potrebe se hraniti. Ne. Zakaj je ta potreba pri mnogih, da se zvečeri hranijo, grickajo, skratka nekaj malega, kar je tudi nezdravo, zakaj ta večerna, pozno popoldanska potreba? Miren del dneva je. Takrat je običajna služba in običajni ali učenje ali karko, dnevni vrvež za nami. Ne? Takrat so tisti trenutki resnice, tišine, miru, pustimo zdaj prižgane televizorom podobno, ampak trenutki, ko v bistvu sam sebe dohitim v tistem dnevu. Ne? Ko je stik samim seboj močnejši. In
Zopet hkrati tisto isto, kar smo se prej razgovorila, bolečina takrat lažje vstopa v zavest, ker jo takrat bolj doživljam, bolj čutim, se bolj zavedam in je pravzaprav zelo logično, da je to tisti čas, ko potrebujem več potlačevanja tovrstnih neprijetnih občutkov. Jo, to ste pa tako lepo razložil. Tako z marsikjer od teh stvari se, kako bi rekla, prepoznam, vidim, ne? Kaj pa nikotin? Nikotin bolj povezujejo z stresom, temu, če mer bi lajčno živčnost, rekli živčnost, ne? Tista čik pauza ni pravzaprav samo nikotinska zgodba, ne? Ampak je tudi zgodba uravnavanja dihanja, ko kadim pravzaprav uravnavam dihanje, tako preko kot neka meditacija skoraj da, dihalna, ne? Ali pa nekaj avtogeni treninga, ne? Je trenutek presekat, ne? Tako da to je, v tisti cigareti se skriva marsikaj več kot zgolj nikotina, ne? In zato v obratno smer, če gledamo, rešite se iz tega zosa, ne pomeni samo telesne potrebe po nikotinu ugasniti, ne, telesno detoksicirati se, da telo brez nikotina ni več v nekem abstinenčnem sindromu. Ne, ne bo konec zgodbe. Ne. Tisti ta drugi vidiki bodo že zmeraj zelo živi. Ne. In recimo nikotinski zasvojenc, če ne naredi v svojem življenju zelo, zelo resnih sprememb, kar se tiče stresorjev, se pravi, bistveno zniža stres, bo vprašanje, kako bo ali nadaljevanka z nikotinom, se pravi, zelo verjetno bo ponovno se zakadil, ne? Ali pa bo moral zamenjati to funkcijo, ne? Pauze, zniževanja stresa in tak, bo moral zamenjati z nečim drugim. Ne? Tak malo, pa, če si spohšalo smeva privoščiti, ne? Kako se, kako se prepozna nikotinskega zasvojenca, ki je nehal z zasvojenostjo in abstinira. Ne? Tako da že 15. piškotek na 3/4 poje, zadnjo četrtinko pa živčno v pepelniku zmečka. Ne? Tak da zato pravijo, ne? Potem, kako bi rekel, malo šalam, ampak vse tu je žalostna resnica, potem gre v kile gora. Ne? In smo zamenjali, tisto, kar smo se prej pogovarjali, ne? Je hrana dobila neko drugo funkcijo. Ne? In nadomešča tisto funkcijo, ki je imel v tem primeru prej nikotin, ne, pri eni osebi. Ne. Temu v terapiji za svojnosti rečemo kompenzacija. Ne. Kompenzacija, nadomestitev ene droge, ene substance ali pa enega sredstva z drugim. Nekdo pusti heroin, postane alkoholik. Alkoholik se končno reši alkohola in postane neusmiljen deloholik, tiran, tako da veliko krat družina reče, zdaj, ko ne pije, smo še v večjem peklu, kot prej, kaj pil. Kaj pa ta beg pred ekrane in družbena omrežja, visenje na telefonih, na internetu, to pretirano, ne tisto, pač, ne vem, pa uro, ampak ja, ja. Visenje na tem, ta posrkanje človeka v neke paralelne svetove, precej nerealne na nek način, ne? Ja, ja. Pa hkrati z razvojem tehnologije to postaja eden ta glavnih problemov današnjega časa iz vidika najne tematike, ne? Omamljanja, patološkega omamljanja zavesti in zasvojenosti in tako in zlasti mlade generacije gredo v to. Zelo tega, to je za vprašanje, kdaj bomo epidemijo zamenjali za besedo pandemija. In s tem je sicer v narastu, nismo še v platoju, ampak problemi bodo zelo, zelo veliki. So že, ampak bodo še bistveno večji. Ne? Podobno kot prej, nekaj je tudi v stresu. Stres je skoraj zmeraj zraven v teh zgodbah, pa govorimo o kajenju ali pitju ali zalepljenosti na ekrane, ne? Drugiranje izmere zraven. Pri zelo mladih generacijah je po mojem mnenju tudi zelo močan faktor tisto tako imenovana noogena nevroza. Pomankanje smisla, pa ne v nekem filozofskem smislu, ampak v zelo, zelo konkretnem smislu. Tisto, da bi rekel, ali živim po eni strani eno dolgočasno življenje ene sive miške, ki je sicer mlada, osnovno šolc, srednje šolc, ampak življenje je bistvo dolgocetno. Šolo delam, ki me malo napol zanima, ne zanima, potem nek poklic, ki
bom pač ga gural za to, da pač od nečesa živim in tako dalje. In tu pa tam imam kakšen uživaški spad, ko se ga nažgemo, zadenemo ali napijemo in to je to, je to life. Ni, danes ne znamo, vse, kako bi rekel, to je problem odraslih najprej, ne? Premalo najdemo v življenju tisto zdravo uživanje življenja, prevzetost za življenjem, da rečeš, življenje je živo, ali pa, kot sem prej, lahko rečem, že sam funkcioniram. Tako se skupaj brez veze. Ne? In mladih ne, slabi primeri smo, slabi vzori, mladih ne prevzamemo, da bi zahrepeneli po tem, da bodo nekoč kos odraslosti, da bodo vstopili v družbo z večjimi možnostmi, ne? Da se bodo lahko življenje nečemu posvetili, ne? Za nekaj živeli in tako dalje. Dan se tista, kako bi rekel, cenena funkcioniranost je ta mainstream, to je to in druga brez veze. In tako, to mašilo tiste izgube, tistega res smisla, ko te prevzame, ko te življenje vleče, ko te privlače, nekaj moraš sam sebi tiš čas iz dneva v dana. Ne? To se mi zdi za en velik problem in ta pravi problem. Ekranske zasvojenosti so pravzaprav potem samo tiste cerada po kamionsko rečeno, ki ta kamion s to kripo, s tem drekom na tej kripi samo pokrije, da pač na vides lepše zgleda. No, ta pravi problem se pa skrije in manj smrdi. Ampak to ne biti prevzet z začaran življenjem, ne, vznesen, premalo je zdravega uživanja, premalo je tistih, psihologa rečemo, peak experience, ne, vrhunskega uživanja v življenju, pa ne, da se ti zgodi enkrat na 10 let ali pa enkrat, dvakrat življenja, ko si, ne vem, bil pri porodu svojega otroka zravno, ne, in si, dobro, porodnica seveda najprej zelo bolelo, veliko bolečine, strahu, ampak potem te pa poli ena ljubezen, ki ni para in jo pravzaprav ne moreš dobro opisati, ker ni besed tako lepih, recimo, da je bilo vse srečno s porodom seveda in kolikor toliko tudi z partnerstvom in nadaljevanko, ne, ampak kako boš opisal, če ti je to tisti peak experience, če to se zgodi enkrat življenj, pa recimo dvakrat, no, Slovenci moramo reči 1,8-krat, na žalost, ne, niti dvakrat ne moramo reči poprečjo, ne. Recimo, v starih časih so pa rekli, temu lahko 15-krat, ampak a bo življenje nekaj velikega, če si 15-krat doživel tako en peak experience, je vseeno premalo, ne. To mora biti razumeno zelo pogosto, da ne govorim o uživaških izpadih in zadevanih, ne, uživaški džanki, ne, action džanki, akcijski in tako dalje, ampak v tistim zdravem pomenu besedu premalo je zdravega uživanja, premalo za slovenskimi besedami povedano, premalo smo zdravo zadeti, premalo se sliši paradoksno ali pa nesmiselno, premalo je te trezne pijanosti, treznega upoja. Zdaj, sem vas hotela eno stvar vprašati, ki sem mi tako mnogo krat porajala, tako kot morebitna potencijalen problem. Ne? Eden od teh drajvov v življenju je raziskovanje življenja. Vi govorite recimo o tem pristnem uživanju življenja. Ne? Recimo, jaz ga vidim tudi kot raziskovanje, spoznavanje novega. To je neverjetno veselje, ko pride do tega umevanja in razumevanja marsičesa novega. Ne? In zdaj se lahko postavim v vlogo nekega mladostnika, ki mu je vse dosegljivo po internetu. In pač na YouTubeu gre lahko v kjerkoli konec sveta, je v stiku s kjerkoli zvezdo želi. Ne? Skratka, vse mu je dosegljivo, vse mu je na voljo in je ta praznina tega, da bi se kamorkoli premaknil po neko izkušnjo. Skratka, vse mu je dostopno. Ne? In se mi zdi, da je to tudi en tak vir, kako bi rekla, potencijalne apatije in tonjenja, če si lahko doma in z enim klikom lahko kjerkoli v vesolju, v kjerkoli zgodbi, na kjermokoli koncu planeta, s kjerimkoli človekom v stiku. A veste, da je pač to tudi en tak vir nečesa zelo čudaškega. Mi smo nekdaj mogli, se ne da zdaj primerjam, ampak tako človek se je mogel potruditi, da je prišel splezel na neko goro, ne? Ali pa
karkoli pač že v življenju doživel, si moral potruditi, da se je tja prestavil. Zdaj si v sobi in ti je vse na voljo. In je ta iluzija, da imaš v bistvu, da veš, kako je, sočasno pa nimajo nobene realne izkušnje. Ne? Ja, ja. To ne morem kaj drugega kot kimati, kar vam že več čas. Ne? In to je, prideš na goro, prav tem pol, gor si srečen. Ne? In tak, to si tisti pol ta pravi planinca, ne? Ko te sprašujo, zakaj tam. Če nisi ravno zdravljen alkoholik, da ne nabiraš kilometrine po hribih, zato da se ne žlampaš v gostilni tem času, pa če je zdravi motiv planinarja, ne, pa gor si srečen. Gor je ena oblika sreča, ne takšna, kot smo prej rekli, peak experience, roditi otroka, ali pa zdravim biti srečen izbranec, ne, če ne padeš v nezavest od hudega, ne, se potem seveda tudi sam prežec s tem srečo, ki je ne moreš opisati. Ne. Recimo, da je na hribu en delček tega, ampak vseeno tako velika sreča, da se 4-5 zjutraj spraviš v gojzarja, ne, ne ležiš dalje, ne, ker veš, kaj te čaka takšna sreča, takšna lepota, takšna užitek, taka lepota enega doživetja, da zato švicaš in grizeš kolena in prideš potem na vrh nekega hriba gore. Mladi danes imajo pa tisto lenobno, ne, ker to, kar smo prej govorila, ne, tele ekran in podobno, je v fotelju ali po posle. Ne. To je pol ležeč položaj, v najboljšem primeru sedeč. Ne. Ni tega, da je znoj del tega, da sem srečen o nečem. Ne. In tista prežetost tem, da v tem nekaj najdejo, ja, vse je noter, ampak kaj? Drugače v kožari, ne, ko ste prej govorili še na začetku, tist veselje v nečem in srečo, ko vam je žarelo. In tak kot sogovornik, sogledalec, ne, in dvakaj svoj živo, vidiš, ta oseba toliko oči žarijo. To zadej sreča, zadej resničnost tega govori, je radost noter. Ne. Mladi, ko gleda v ekran buli in igra ali kakšne igrce, ali pa pričakuje, da se končno znebi nezaželeni družinskih članov, da bo užival porno filmu pa masturbaciji, oko žari drugače, megleno. Ne na ta način tisto pristna, globoka sreča, ampak iz tistega negativno strastnega, nagonskega vidika, recimo, če bi zamenil to drugo polovico, no, sej, kaj je veliko, ni dve, treh vidikov nija, ne, ali te igrce, ali pornografija, masturbacija, ali pa tisto četanja, ne, in plehkost, ne, sledenja tem dogajanjem. Vse ni kaj več kot nekaj taki približni trije vidiki v tem svetu, tako menih ekranskih, recimo mam ali pa, če bo zgodba z negativnim nadaljevankom ekranska zasvojenost, ne, potem. Se pravi, tak nekak upad navdušenja nad življenjem kot takim, ne? Ja. Kaj pa te, ki posegajo po pač drogah in to verjetno, ne vem, je v isti vreči nekdo, ki vsak dan potrebuje pokaditi en joint, marihuano, nekdo, ki se s težjimi drogami nekak, kako bi rekla, zadeva, ne, heroin in podobno, in tisti, ki posegajo po regularnih zdravilih, recimo pomirjevalih, po protibolečinskih z pač istimi učinki, ne, se pravi, te močnejše oblike poseganja v našo razpoloženje in v telesa. Zakaj so pa ti? Se pravi, predvidevam, da imajo potem ti ljudje toliko več bolečine v sebi, ali ne? Psihoaktivna zdravila, če so predpisana, ne, znotraj zdravljenja, znotraj terapije, imajo seveda eno od funkcija, ne, in v tem primeru moramo, v redu, nekateri lahko pride do zasvojenosti kot nekega nezaželenega stranskega efekta, ampak v osnovi je to zmeraj predpisano z razlogom, utemeljeno za predhodno diagnostiko, veliko krat še s kakšnimi dodatnimi vključnimi specialisti, tako da tukaj, če po šalu govorim, je treba zdravstveni stroki zaupati, ne. Nekateri imajo s tem velik problem, ne, tam, kjer gre recimo za prave duševne bolezni, pa je potrebno predpisovati kakšne antipsihotike ali pa kakšne močnejše
anksiolitike. Ne, tako, tam je zelo veliko krat ta socialni problem zelo velik, pa tudi individualni, psihološki. Ne, sprijeti v sebi eno resnico, ki je družbeno zelo riskantna, recimo imam psihozo. Ne, to je tudi pravzaprav zelo boleča resnica, ki potrebuje to čustveno pomiritev za tema, ne, veliko podpore, pri tem to ne pomeni, da sem drugorazreden človek. Ne, kaj šele, da sem slab človek, ne, ali kaj tako. Ne. In zelo veliko krat ti ljudje, ko začnejo, recimo, ko potem jemljajo zdravila in potem tisti ta pravi razlog, recimo ta strah, pa velika čustvena bolečina, ko čutijo, da zgubljajo stik z realnostjo, da to, kar oni doživljajo, kad so pripričani nekdo, družinskih članov dajo nem strupu hrano ali ne, glasovi kričijo po glavi, pa to te glasovi resnici ni zunaj, pa tak, ampak hkrati pa jih noter v resnici doživljajo in čutijo. Ne, tak. To je, s tem je težko živeti in si to priznati, ampak potem, ko ti se zdravila jemljajo, potem po nekaj tednih, časi že prej, ampak po nekaj tednih, tu tri, šest, nekaj takega, se tisti simptomi zelo, zelo umirijo in ali so zelo blagi, ali se pa pravzaprav že zelo zabrišajo. Ne? In takrat potem ta oseba reče, ja, mi je že boljše in ne, to je bila samo ena epizoda, to, da, psihoza ni moja resnica, to je bila samo takrat ena slabše stanje, zdaj sem pa vredo in ne potrebujem več teh zdravil in jih vržem v stran in samovoljno prekinem nepredpisana zdravila, ker pravzaprav ne smem resnice bolezni v sebi, a ne, resnica bolezni, recimo, če psihozo meneva, je pa večinoma zelo trajna resnica, lahko tudi dosmrtna. Kot da bi diabetik se, ki je na inzulinu, ne samo na tabletah, na igli, tak veliko dozo rabi, bi se spomnil po enih, ne vem, 20 letih zdravljeno, da pač nima več diabetisa in bi prekinil. Prej ali slej bo padel v inzulinski šok in lahko tudi umre od tega. Ne. In tako je podobno pri, mislim, tam, hvala Bogu, to ni pogost pojav, je nekak biti diabetik ni tak družbeno na udaru. Ne. Ni lahko sprejeti se od, ampak ni teh samovoljnih divjih prekinjen, ne. Pri psihozah so pa zelo tipično. Ne. In potem, ko samovoljno prekinejo, prej ali slej sledi ponovno psihotična epizoda. Ne. Se nisem toliko zdaj le mislila tele, ampak vsem super, da ste to tudi razložil, ker je velik tisti, ki bi to potreboval, je zelo pomembno to upozorilo, sprejeti sebe takšnega, kot sem, ne? Tudi z vsemi viški in z manjki. Ne? Ampak bolj sem mislila recimo na te primere, ko nekdo ima neko poškodbo in ali pa neke fizične bolečine in se zateče recimo na protibolečinskim zdravilom, od katerih, ker jih jemlje recimo lahko nekaj dni več, kot je predpisano, in ga potegne da v to zasvojenost in jih potrebuje in se potem, ne vem, zmišljuje bolečine, da dobi regularno od zdravnika na receptih ali jih pa na trgu neregularno kupuje, ampak pride v ta začaran krog, da postane odvisen od protibolečinskih, ne. Ja, to je... Mislila sem, samo tako navrgla sem, ne vem zdaj, a je to vse en cel paket pač teh, ki potrebujejo neke tovrstne droge, zato da karkoli že pač uravnavajo. Ampak vprašanje je bilo, kaj se pa tem ljudem v notranjosti dogaja, da rabijo tako močno anestezirati, odrezati, anestezirati neke pač dogajanje v sebi. Ja, razumem, zgleda sem ta vprašanje zgrešil prej. Ja. V teh primerih, kar zdaj navajate, govorimo o adiktivnosti substance. Substanca sama po sebi je tista, ki v telesu naredi določene spremembe, metabolizma recimo, in potem telo potrebuje tisto substanco, če je ne dobi, to telo tega človeka čaka malega abstinenčnega sindroma. In veliko krat zato te osebe ponovno to jemljajo, da so v bistvu te krize, temu z drugimi besedami, ampak zelo znanimi,
ne, da ne krizira, da se temu izognejo. Ne. Ampak, če je zgolj samo to in nič drugega, potem v bistvu ta oseba potrebuje zgolj pomoč pri detoksikaciji in ko bo ta adiktivnost ugasnila, iz čistega somatskega vidika ta oseba pravzaprav prosta, ne, ni nekih drugih zank, drugih vrvi, drugih verik, ki jo jamejo, ne. Ni zavon, kot smo rekli, prave duševne bolezni ali anksioznosti ali neke hude traumatiziranosti, da je živela v nekem otroštvu z celim kupom nasilja ali je imela smolo, smrti bližnjih oseb, prometne seče, hude in tako dalje, pač vse mogoče se človeku zgodijo. Ne? Ni pritiska vrstnikov zelo močnega, kot recimo pri ekranskih zasvojenostih danes. Ne? Ampak je zgolj, ne? Takrat je šlo res samo za bolečino, nič drugega. Tisto sredstvo mi je pomagalo kot analgetik, se pravi je utopilo zavedanje bolečine skozi eno, kar je bila neka huda poškodba in tako dalje, je seveda bilo lažje iti skozi z analgetičnim učinkom, a ne, je bilo manj trpljenja, ampak potem, ko se je tista poškodba sanirala, pravzaprav pravega razloga za analgetik ni več. Mička na koliko se je adiktivnost me prijela, ne, zdravilo kot tako, je to, ampak to potem kmalo in hitro izvenijo, ne, tako da v nekem takem terapevtskem smislu zdravi zasvojenosti, bi rekel, takih bi si želeli, ker bomo kmalo pa hitro gotovi, ne, pri terapevti z delom, ne, tak ima res samo en košček zasvojenosti in je dobra prognoza in se da hitro rešiti. Kdo so najbolj ranljivi, ranljive skupine za to, da zdrknejo v odvisnost. Nekje sem brala nek intervju z vami, zdaj v teh dneh, ko sem se pripravljala na najin pogovor, ste v tem pogovoru omenil seveda travme in neko, recimo, lahko nezadovoljstvo z nekimi vidiki življenja, ampak omenil ste tudi pač razvajene mulce, ne? Pač a vam, če jo najdem, vam jo preberem? Kakšno moja izjava prebrati, ja. Jo lahko? Se izvolite. Kjeri so najbolj ranljivi, ne, da zdrknejo v to. No, in tako se glasi. Najbolj občutljive skupine oseb, ki so izrazito traumatizirane, zapravo to so prvi, naprimer delavci, ki delajo skoraj da suženskih razmerih in jih imamo tudi v Sloveniji, drugo, spolno zlorabljene osebe, tretjo, čustveno in vzgojno zanemarjeni, pa ste pa dodal, ali razvajeni mladi. Ne? No in potem pa še dalje, omenimo še žrtve odnosne zasvojenosti, ne gre spregledati, da je tudi pri nas veliko otrok žrtev posesivnih in čustveno incestnih mater in ne nazadnje otroci alkoholikov. No, in te dve sta mi tako nekako pritegnile pozornost, razvajeni mladi in posesivno in čustveno incestne matere, to se pravi, ta dva vidika, če lahko malo več besed o tem? Ja, k temu me tudi vrnite, ker moram najprej spregledati sem začetku citata, ne? Da to prvo vprašanje rešitva, katere osebe so najbolj rizične za zasvojenosti, kakršne koli in tako dalje. Ne? Ti začetek citata, pa končno se to so sporočila vseh velikih adiktologov po svetu, to ni neka moja modrost osebna, zgolj to, ne? Se samo s tem strinjam in tudi po več kot 30 letih dela vidim, da je to res. Ne? Zasvojene osebe v veliki večini so traumatizirane osebe. Se pravi, to so osebe, ki jih je življenje zelo teplo, tudi dalje pa samo naštevamo primere teh življenjskih udarcev. Ne? Ampak v osnovi gre za traumatizirane osebe, se pravi osebe, ki nekak, kar smo se že midva pogovarjala, ločijo od vrstnikov prav potem, da so bolj trpeče. Zato tam nekje tisti kozarček, dva na žuru za sprostitev je dovolj, če si zdrav. Če te življenje teplo potrebuješ, pa bistveno več. Ne, to je ta razlika in recimo pred enimi 20-imi, mogoče še več leti se je tudi v ZDA ta doktrina, če tak malo v pavšalo poveš, prvih stikov ne, zasvojenimi, ki iščejo pomoč v raznih programih, ustanovah, nevladnih in tako dalje. Ko so pred tem, je bilo tako tipično vprašanje, zakaj to alkohola v vašem življenju, pa zakaj droga v vašem življenju ali pa gemblerstvo ali in tako dalje, ne.
Ta doktrina se je spremenila pred približno 20 leti prav na podlagi tega spoznanja. Ne? In zdaj ni več prvo vprašanje, zakaj droga za alkohol, ampak zakaj bolečina. Zakaj toliko bolečine? Zakaj toliko potreba po teh painkillerjih razne oblike? Ne? Kaj je lahko, da se bo čez čas doktrina tukaj spremenila, recimo s temi kokainsko-stimulativnimi modnimi muhami, bo morda treba kako bolj specifično vprašati, ampak trenutno je pravzaprav to, kar hočem povedati. Ne? Ko pride za svojen človek, se v njem najprej vidi trpečega človeka. Ne najprej nekoga, ki pije, ki se drugira, ki kadi, ki gembla, ki drsa po ekranih non-stop in tako dalje. Ne? Najprej trpeča oseba. Ne? Zakaj pa nekdo trpi, seveda potem pa potem po tej izjavi tak poli, ne, dalje, pa pridemo tudi iz vidika neke kulturnih posebnosti, nekih družbenih posebnosti, ne, ni potem isto v takšne ali drugačne kulturi, ni isto v tej en drugi družini, ne, ni ista pot enega življenjega posameznika od druge, tu pa potem pridemo do tistega, kar je pa treba invalno določiti, kaj je pravzaprav trpljenje tiste osebe, ki je tako prekomerno, da ta oseba za nekim naporom ali pa z nekim, da malo potrpi in tako dalje, ne more. Ne? Zakaj se v svojem treznem stanju tako zelo slabo počuti, da potrebuje treznost odstraniti in priti v umamno stanje? Kaj je tisto trpljenje točno te konkretne osebe? Ne? In nekaj je to, lahko... Bogdan, je to vprašanje, kaj v življenju je treba potem spremeniti, zato da ne bo teh sprožilcev trpljenja, bolečine, praznine, česarkoli, kar tišči to oseba. To je to. Iz zasvojenosti se rešiti je bistvo v tem, ne, da niti približno ni dovolj samo znebiti se tistega sredstva ali substance. S tem smo pravzaprav rešili samo, sicer en pomemben, ampak zgolj samo en delček o zasvojenosti. Za tiste, ki nas ne spremljajo samo slušno, ampak tudi slikovno, sem prinesel nekaj teh slik, to je zdaj prilika, recimo, da tole pokažem. O čem govorimo, če se to kolikor toliko vidi, ne, s to simboliko, to je zelo preprosto, ne, to je zasvojena oseba. Kaj je pravzaprav tukaj, ko vidimo neke tri vrvice, tri verige so jo ujele, ne, in jo iz svobodnega človeka naredile zaslužna, zvezanega za tremi verigami. Ne. To je ta, recimo, v osnovi tako, stres ali pa travma, ne, ki nas veže v to, da ali moramo ukrepati, ali pa pravzaprav moramo to omamljati, neutralizirati, da vse preživimo lahko, da lahko funkcioniramo. Ne. Če recimo nek strah pogosto utopimo z anksiolitikom, naprimer z alkoholom, ne bo to čez čas postala navada, ne še zasvojenost, navada. Se pravi, hodimo na žure, smo študenti, srednješolci, mladi, smo petki, sobota, bi rekel človek, sej, hej, uživaj življenje, nima še otrok, še službe in tako dalje, privošči si jo. Ne? Ampak, če je postala navada, da na žuru se lahko sprostim, samo če prej pijem, sem pogovoril, plesoč, družaben, a karkoli, samo če se prej napijem, sem v bistvu spostavil utirjen vedenski vzorec, škodljiv v tem primeru. Ne? Govorimo z drugimi besedami o navadi ali, ker je škodljiva, bolj točno o razvati. Ne? Navada je železna srajca. Ujamete, ne? Navajenci se napit, preden se potem na žuru zažuraš, sprostiš in tako dalje. In se imaš fajn. Ja, nisi še zasvojen. Ne? Ko boš videl, da je navada močna in da te mečkeno oklepa v to železno srajco, ne, je čas, ko rečeš, ops, stop, to navado moram pa držati malo na uzdi, drugače bo navada mene držala na uzdi. Ne, ne. Vendar, če tega ne narediš, ni dovolj zrelosti, družba to ne prepozna, razne zvuke, potem bo navada čez čas postala umetno pridobljena škodljiva biološka potreba. Zdaj ne govorimo več o navadi, nismo več na področju duševnosti in vedenskosti, ampak smo že v človekovi telesni razsežnosti. Telo potrebuje alkohol, drugač bo kriziralo. Tu govorimo šele o pravi zasvojenosti. Na tej sliki, ta tretja vrvica, je prava zasvojenost v tistem ožjem pomenu besede, ne? Ko telo, ko somatika zahteva toksin, drugače se sproži abstinenčni sindrom. Ne? To vse, kar je tukaj na tej sliki, je res, ne? Ampak
zakaj smo tako slabo rešljivi iz zasvojenosti? Zato, ker zasvojenost s tem enačimo in naredimo te tri vidike za celotno resnico. In to je na tej naslednji slikici, kot vidite, zelo elementarna. Ne, prekinemo z biološko potrebo, ne, skrisiramo doma, še bolje, če to naredimo v varovanem oddelku, na psihiatriji, a ne, zaprt oddelek, detoksikacija, ne, te škarjice, kaj smo pravzaprav naredili? Somatsko škodljivo biološko potrebo smo ugasnili. To je to. In čisto nič več. In potem veselo odkorakamo naprej na cesto in preden smo doma, se ustavimo v bližnjem bifeju, da proslavljamo pridobljeno abstinenco. Če pa takrat ne pa mičkeno kasneje, ne, upravi detoksikacijo in zgolj detoksikacijo, ne, pomeni najkasneje v enem letu 98% recidiv. Povrnitev ponovno v pitje, drogiranje in tako dalje. Ne. To je, detoksikacija sama zase ni dovolj in če imamo tako predstavo zasvojenosti, da je zasvojenost to, da zvoljo, potem se pravzaprav ne bomo rešili. Da zvoljo naredimo, da zvoljo dosežemo cilj. Ne? Kot, sej, lahko, da bo prispodoba zelo preveč elementarna, kar koli, ampak kaj bi recimo virusna pljučnica. Seveda je tudi povišena temperatura. Kašljanje, pa še marsikaj. Ampak gledajte, kdo bo rekel, zbil sem povišeno telesno temperaturo, nimam več pljučnice. Takšna bedarija, neben ne bo povedal, da boš virusno pljučnico skrčil zgolj na povišeno telesno temperaturo. Seveda jo je potrebno zbiti, zlasti, če je temperatura zelo visoka. Ampak zbita temperatura, pa da greš pod 37, ne boš rekel, tako moje virusne pljučnice s tem konec, veselo na delo ali službo ali ven na igrišče in tako dalje. Niti približno ni konec zgodbe. Je pa bilo važno, da se temperatura zbila. Je važen del, ampak niti približno ne bistven in cel. No, kaj pa in potem še sledi? Tole, še to slikico upam, da nam predolg pa da ne, ne zamorim. Super. Tu je bolj to, kar čemu rečemo celostna podoba zasvojenosti, večji kos resnice. 16 verik je, ne 3. 16 vrvic nas ujame in oklene. Ne? In samo ena, tudi na tej sliki, v bistvu tista prejšnja, tu je četrta po vrsti. Ne? Tu je potrebna detoksikacija, ampak gledajte, to je kot da bi sužnj, ki je uklenjen v 16 verik, si uspel končno prepiliti četrto verigo in bi tista veriga popustila, hvala Bogu, lep uspeh, a je svoboden. 15 ga pa še drži. 15 verigah je. Kire so? Kire so? Ne? Lahko ki podelite. To, nekaj o tem smo danes že govorila. Prva veriga, ne, je zelo visoka stopnja stresa v vsakdem življenju, ne, ki se ne ugaša. Se pravi, stresorjev ne prepoznavamo in jih ne ugašamo, ampak te stresore zgolj potlačujemo. Ne, te, pri vsake verigi lahko ravnamo ali zdravo ali pa škodljivo. Ne. Če bomo stres zgolj potlačevali, alkohol recimo, ne, potem bodo v bistvu tisti stresori vsak dan prisotni in bomo zopet jutri potrebovali alkohol in drugo leto tudi in tako dalje. Če bomo še na dolg rok živi, bomo že zdavne v alkoholizmu, ne, ker stresore ne odstranjujemo. Ne. Stresor v bistvu potrebuje ali ukrepanje odstrani, ne da se, trezno, ne moš dobro počuti tem, ali boš pa potlačeval, če stresa ne boš odstranil. Ne. Moš na nek način tisto presekati zavest in stres, ker ne gre naprej, ne, funkcioniranje. Tako da to je ena taka veriga prva. In gledajte, zgolj detoksicirati, stresori so vsi ostali. Dobro, razen tisti nejoži, če se nehaš drogirati, ne bo potrebno krast, da prideš do denarja za drogo ali pa prostituirati se. Seveda nekateri stresori odpadejo, ampak tisti sekundarni. Ta prvi, da si pa sploh začel pit, se drogirati, preden si potem dalje recimo kradu ali tisti stresori so pa nedotakneni, seveda če ne odstranjaš, žagaš, piliš verige, številka ena. Pretirana količina stresa. Ne? Drug vidik je krivdnost, ne? Doživljanje krivde. To sta pravzaprav dva vidika. Ena objektivna krivda, ne? Tam, če recimo lastne starše spraviš v dolgove za to, da imaš za svoj heroin in tako dalje, tam ne govorimo samo o doživljanju krivde, govorimo o objektivni krivdi. Ali, ne vem, če si dealer, pa imaš
ali izseljuješ druge in tako dalje, so objektivne krivde. To, tisto je treba tam popraviti škodo in na neki klasičen način tisti člene kot te verige presekati. Ne. Če imaš pa veliko tega nevrotičnega doživljanja krivde, se pravi tam, kjer krivde objektivno ni, počutiš pa vse krivo, ne, je potrebno seveda tudi tisto doživljanje krivde znižati, da ti bo v treznosti prijetno. Drugače, če zopet, če si zgolj detoksiciral, nisi pa krivd pospravil, ti bo treznost mučna. In to je point, to zastopiti. Lahko primer, recimo, da se nekdo obremenjuje, da ni dober otrok, da bi moral bolj poskrbeti za starše, da bi moral, v čem recimo primer kakšne take krivde? To recimo glede otroka, če so starši preambiciozni, bolno ambiciozni. Moj otrok je moj razstavni eksponat. Rodil se je zato, da bomo imeli, ne vem, novo zdravnico, advokata ali karkoli, da se mi hvalimo pol po vseh sosedih, vseh sorodnikih, še z eno kolajno več na zidu. Tak otrok ne sme v življenju postati tisto, kar ga veseli, ampak to, s čemer se bom starš hvala. Ko tak otrok dobi katastrofa, samo 4, namesto 5, ko je cel cirkus v družini. Ta otrok je seveda poln občutkov krivde, v tem primeru gre za občutke krivde, ne za objektivno krivdo. Tisto je lahko bila morda edina 4, nebene 5, ker te je bil lahko velik uspeh, ampak doma bo mrzel tuš. Razumem, ja. In gledajte, recimo, drugi, bolj manj prijeten primer, žrtve spolnih zlorab. Zlasti zelo mlade, incestnih spolnih zlorab, veliko, majhni otroci, zelo veliko krat se počutijo krive, ne žrtev, ampak krivci. In ta krivda celo življenje jih lahko razjeda, če to enkrat ne razrešijo v psihoterapiji. V tem primeru res tu psihoterapija odgovor, ni drugih odgovora. Zgolj detoksicirati pomeni v bistvu postaviti človeka z temi nerazrešenimi stresi ali krivdami v stanje treznosti. Zato smo tako slabi pri rešljivosti zasvojenosti, ker ne poskrbimo, da bo potem tista treznost prijetna, ampak zgolj, da je somatsko človek čist. Razumem. Detoksikacija se mora med drugim nujno nadaljevati psihoterapijo. Drugače človeka postavimo v tvegano stanje abstinence. Nimo pa treznost življenja prijetna. Je abstinirana, stisnjena zobe, in jamra in stoka in na kakšnih srečanjih pove, Janez Novak, alkoholik, 175. dan sem trezen in potem ljudje temu veselo ploskajo, ti smo pa vidiš, da imamo Švic teče po čelo in učimo bodo stopli z jamec od sile v notranjosti, ki ima, ki se bori sam proti sebi, da ne bi se ponovno zapil. To ni uspeh, to je zelo nevarno stanje. Kaj ti pomaga, če abstiniraš, zelo meni 20 let, če boš še živ, pa te rak pobere ali pa boš se ubil, ker je to nevzdržno stanje. Treznost mora biti prijetna, drugače ni zgodba končana. Zdravljenje zasvojenosti se ne sme nehati prej, preden tisti streznen uživa v svoje treznosti. Ne rečem zmeraj, to ne govorimo o neki romantični iluziji, zmeraj bo nekaj, kakšen konflikt odnosen, kakšna službena naloga zoperna in tako dalje. Prometna konica te bo naredila živčnega, ampak v osnovi se svojem življenju dobro počutiš in si vesel, da si se z nebo tistega karkoli alkohola, droge in se dobro počutiš in si rad trezen in uživaš v svoji koži in svoji trezni koži v svojem življenju. Če temu ni tako, smo samo na poti morda v to smer, niti pa približno ne na cilju. No, kjer so ostali? Tretja veriga smo že preomenili, pridobljen vedenski vzorec, navada, in ko gre to naprej, prideš še v pogojni refleks. Ta del se, na to v stroki je zelo malo odgovoril, ampak so, pa se zelo malo dela. Ne. O čem govorimo, da ne bom tak preč abstrakten, če sploh čas o tem spregovoriti. Recimo, ko pride pogojne reflekse, predstavljate se recimo kokainskega zasvojenca, to imamo danes na žalost po televiziji skoraj vsak dan, neka te bele črtice, pa potem malo kakšne steklo, pa malo snifa in tako dalje. Ne. Ta je naredil detoksikacijo, recimo. In ni potem zavil gostilno zaradi alkohola, da bo namesto kokaina tankal alkohol, ampak spije kavico, čaj, malo sladka, trese,
In sladkor malo pade not, malo ven ali karkoli, malo predstavlja šalco in tako dalje in se z tistega potresenega sladkorja na pultu naredi črtica sladkorja. Takšen bo, drobovje mu bo zagorelo, ko bo tisto črtico belega sladkorja zagledal. Ta navada bo prišla v pogojni refleks, ko zagledam črtico, to je to in bomo milijon iglic lož skozi žile, bi kakšen heroinski povedal. Ne? Drobovje v milijonih metuljčkov bo zagorelo, bo kakšen kokainski povedal in tako dalje. Ne? Tak, tudi ta pogojni refleks je potrebno ugasniti, če hočemo, da se tista oseba v treznosti dobro počuti. Navada železna srajca, tudi iz navade se je potrebno izviti in ugasniti tisto škodljivo navado, ne samo detoksicirati. Četrta veriga. Peta veriga, ne, ta sklop verig je ta somatsko-vedenski, ne, telesni, farmakološki, tudi če gre za substance, tale sklop. Ne. To, kar so zdaj obdelali. Ja, te štiri, prve štiri. Ja. Potem pa, ko greva tukaj peta, šesta, sedma, osma veriga, ta sklop je pa psihološko, osebnostno, duševno. No, kjeri so ti? Tukaj je ta prva in zelo močna veriga, ki smo danes že omenila, visoka traumatiziranost. Ok. Ne. Osebe, ki so rizne za svojnost, so bolj pogosto trpele in bolj prekomerno trpele kot zdravi vrstniki. Ne? Naslednja veriga je blokirana separacija in individualizacija. Se pravi, ta oseba se, zopet bodo besede malo nenavadne, pa jih tako zelo Slovenci rabimo, otroka je treba roditi sedemkrat, ne samo enkrat. Prva faza, prvi del poroda je somatski, biološki. To je to, če mer ponovadi rečemo porod. Ampak potem dalje nismo navajeni govoriti tako, ena sedminka je že za mano. Zdaj pa naslednja faza poroda bo pa tam nekje proti koncu vrtca starostno, začetek osnovne šole, ko je treba otroka tudi čustveno roditi. Druga sedminka. To ne pomeni, ne ga več metrat, bog ne daj. Ampak ločiti tako kot se je pri fizičnem porodu ločil telo otroka od mame, zdaj sta to dve telesi, ampak duševno je to ena celota. Tam nekje proti koncu vrtca se mora pa zgoditi čustvena separacija, se pravi čustven porod. Tvoje počutje, tvoje, moje. Sveda smo tesno en ob druge, zdaj kažem, te dleniki se stikata, ne? In čutim tvoj trip, tvoj, kako se počutiš, ti lepo je strah, bolečina, žalost ali veselja, karkoli, ne, tako. Ampak nisi več v meni. To je naravna simbioza, ko je otrok čustveno še v čustveni maternici mame. Tam porod je tole, ne, iz čustvene maternice mame na svoje čustvene noge stopiti. Mama tudi, ampak smo skupaj, se mava rada, se čutiva. To, kako bi rekel, čustveno se razdvojiti, hrbte pokazati, bi bila, tako kako bi rekel, ena huda puberteta. Jaz žura, mama, ti pa zred mene crknem doma od strahu, kaj z mano, sem posiljena ali sem zadrogirana, ali živo, ne. Ko bom te rabil, te bom že odrešil trpljenja in te poklical in prideš k meni, tem še v slugu naredil, da se lahko 4 zjutraj furaš nekaj in me rešiš. Ampak do takrat pa jaz mirno žuram in se imam fajn, makar vem, da moj starš doma pa od strahu spat ne more. Ne? To bi bila malo tako, kako bi rekel, malo sociopatska. Ampak, ajde, recimo za eno puberteto, da kok tok. Ampak to čustvena separacija ni to, hrbte si pokazati in se zgubiti med sabo. Čustvena separacija, samostojnost je to, da smo en ob drugem tesno zdrav. Objamemo se, pogrešamo se, radi se imamo. Ampak jaz te čustveno ne požrem in jaz se tebi ne podtaknem. Se pravi, ni več, to je, kako bi rekel, osnovna lekcija za Slovence, pademo o tem, ni več govora, ali si mi jedel, ali si mi lačen, ali si mi to noč fajn spal ali ne, kako se mi počutiš. Moj otrok mi je zopet zdrjal na igrišče premalo oblečen. Ali si mi žejen? Si mi dobil kakšno oceno v šoli? Kakšno si mi pa dobil? Razumem, ja. In tako dalje. Komu se to dogaja? Ja. Ne? Tako da, to je ta veriga separacija.
Ampak zdaj le ste rekel, 7 stopenj ste šele drugo, skratka samo če jih na hitro naprej. Potem je treba roditi otroka tudi po nalogah, po odgovornostih. Otroka je potem treba roditi po identiteti, temu včasih po drugim besedom reče puberteta, adolescenca, jaz pa ti, nismo več isti, nismo prek, jaz, ti si ti. Potem ga je treba roditi tudi še stanovansko, ekonomsko, ker tudi nismo Slovenci ravno svetovno prvake, moramo obratno. Zidar je 13-stopni hiš, da bo 5. pokolenje še z mano veselo živelo. V resnici se pa že zapiti pa skregani med sabo veliko krat drugačno. Individualizacija drug, potem ne prepoznane motnje ali pa prave duševne bolezni, je tu taka veriga, anksioznost smo veliko krat omenila. Ampak tole ste šli v neke nadrobnosti s to ločitvijo. Skratka, gre za to, da nekdo, ki odraste, da čustveno samostojno zaživi in da niso družine zlite ena v drugo. To pomeni, ne vem, ko se jaz razjezim, se potem tudi vsi zraven mene morajo na nekoga razjeziti. V tem smislu, da živijo svoje življenje, da se nekdo resnično samosvoji. A za to gre? Ja, v separaciji končno gre za samostojnost. Ja, no, ja, in seveda. Da tukaj imamo problem kot družine, ja, potem. Ja, naša kultura, slovanska, ne samo slovenska, je šibka pri to vrstni miselnosti, pri to vrstnih kulturnih vzorcih, da smo zelo jasno usmerjeni v osamosvojitev otrok. Anglosaksonska kultura ima drugače. Romanska je tudi šibka pri tem. Je se prav šibki slovanski, smo tukaj. Ne, bi nekako otroka držali do, ne samo do 40 let, ampak še dlje. Aha, vse v vatah preveč. Se ne znamo zdravo ločiti med sabo. No, okej, okay, zdaj razumem, ja. Prav. Ja, ja, zdaj jasno, ja. Ja. Skratka, gre ne vem, za... Ne vem, sem predolga ne, zdaj. Ja, ja, ti si šla sva v neke detajle, ampak v bistvu zdaj srž je ta, da se mora otrok osamosvojiti, ne? In če tega ni, je to tudi izvor. To je verjetno to, kar ste v tistem citatem prejšnjem o tem čustveno incestoznih mamah, ne? Ja, to, ja, na to se nanaša. Ali pa drugače, ja, se veste, ti ja. Ste pregovorili. V copatah odraslem otroku na obisk priti ni dobro. Ja, ja, ne? Ja. Tako, ja. Dalje. Iz verige sedema smo večkrat recimo že anksioznost omenili. Zlasti, če gre recimo za alkoholizem ali pa opijatno zasvojenost, je skoraj zmeraj zadje v resnici anksioznost problem. Ne? Tako kot prej, kot smo govorili recimo o samosvojitev, samostojnost, nasprotje zasvojenosti, odvisnosti, samostojnost. Nasprotje zasvojenosti ni samo, da iz telesa zgubiš določen toksin. Ne? Detoksikacija je nasprotje zasvojenosti, ampak ta iz četrte verige gledano. Iz verige šesta je nasprotje zasvojenosti samostojnost. Duševno zdravje nasprotje, ne? Potrebe po zimo, potlačitvi anksioznosti kot enega od primerov mnogih. Ne? In na tem področju končamo z to, kar je pravzaprav povzetek tega duševnega vidika z odvisnostnim osebnim značajem. Ne? Ali pa, če še gremo naprej, celo z odvisnostno osebnostno motnjo. Ne? Nekdo recimo se sploh ne odloča sam, zmeraj nekdo drug, pa ne za neke velike odločitve, bo podjetje padlo ali ne, seveda se moraš posvetovati. Ne? Problem je, če trgovino ne moreš iti, ne, da boš nekoga 10-krat vprašal, pa kaj boš kupil. Če gre za običajne nakup, ja vendar veš, kruh, mleko in te zadeve, 10-krat pa še 5-krat telefonirati potem, ne? Ko mali otrok, ne? Pa recimo govorimo nekem družinskem očetu ali pa mami. Ne? En tak primeče, ker si mu, da se začuti, kaj je mišljeno. Ne? Če malo pospešimo, ne? Tretja četrtina, ne? In tole veriga, ne? 9, 10, 11, 12, ne? Te govorijo o rodbinskem vidiku zasvojenosti, ne, o rodnem družinskem, ne, rodbinskem vidiku. Veliko krat je tako, da se zasvojenosti v resnici socialno dedujejo. V rodbini je že zdavnej zasvojenost. Samo je morda tam pri nekem dedku bila alkoholizem, ne, pri očetu je lahko tudi alkoholizem, pa še kak del alkoholizem, pri sinoh čerke bo morda narkomanija, da to staro besedo narekuje, lahko da bo tisto zunanja forma, zunanji simptom se navide spremenem, pa k vrstnici rodbino zasvojenosti tepejo, kar pomnimo nazaj. To je tale
deveta veriga. Ne? Deseta veriga so neadekvatnost staršev, ne? Tiste zasvojene osebe, ne? Toksičnost. Ne? Prej, recimo, bi tista čustveno simbioza otroka ne rodim, ker potem bom prazna in plitva, nima med zakaj živeti. Mož mi je že zdavno izbrisal in zdaj, če ne živim spred in zadej za sina, potem je moje življenje prazno in plitvo in boleče in žalostno. In držijo, pravi, nimam interesa ga spraviti samostojnost, mi pol še v doma odide. Ne? Rabim enega problematičnega, s katerim se bom lahko zmeraj ukvarjala, ker pol imam nekaj v življenju za nekaj živeti, nekaj početi. Recimo tak en primer, prosim se. Sem to izjemna sebična spol v tem. Ja, pa hkrati tudi ranjenost. Ne? Se to ta mama ne dela zlobe, ampak ker nekak ima premalo podpore pri zdravih alternativah. Ja. Bolje, če bi tako smola v partnerstvu in končno se lahko umre, ne, se, lahko ljubeč mož umre, se njeno te vara pa zapusti, ampak karkoli je smole, vživne se ti lahko zgodi, če se ti to že zgodilo, boš se ljubimca dobiti kot v otroka zatrapati. Otrok mora biti ljubljen separacijsko, se pravi, zmeraj ga boš kot starš imel rad, ampak ne tako, da ga boš oklepal zase. To je posesivna ljubezen, to je partnerska ljubezen. To je ena od ključnih razlik. Partnerska ljubezen je seksualna in je posesivna. Ti si moj, jaz sem tvoja, jaz sem tvoj, ti si moja. Trojčki in grupiči in tako dalje je pravzaprav uvod v konec. Makar bom zvenel tradicionalistično zadnjaško, ampak to je zmeraj uvod v konec. Ali se je pa konec že zgodil v resnici. Ali pa začetka sploh ni bilo, da ni bilo sploh prave sinergije. Ne, tako nikoli. Da tu te dve verige naprej, ne, ena kar ima oče za narediti, eno pa mama. Ne, te, veriga 11 govori o toksičnem odnosu mame do tistega za svojega sina ali za svojene hčere. Ne, ta, recimo, tista čustvena posesivnost je en tak primer. Ne, neprijetne besede so, ampak če to gre še naprej, pride v čustveno incestno odnos. Tisti sin hčin, ne moreš biti pri zdravi pameti, se dobro počutiti v treznosti, če živiš v takem odnosu. Ni šans, smo takoj pri verigi 1 stres, pri verigi 2 krivnost, občutki krivde. Potreba po omamnem pobegu iz neznosnega odnosa. To je potem seveda stvar malo strokovne usmeritve, ampak jaz nekako zelo so moje poklicne potce me potrebovalo to, da je zasvojenost predvsem bolezen odnosov, nezdravih odnosov seveda. Ne tok somatska, telesna ali nevrološka, kakšen drug, ampak je predvsem problem odnosov. Oče, tipična zgodba pri očetu, ne zmeraj, ampak tipična zgodba pri očetih pogosto je, mama je preveč zlita in ne zna roditi, očetje so pa tisti, ki pa prehitro zginejo življenje hčere ali sina. In je iz vedika tistega sina hčere zgodba v relaciji do očeta je tista bolečina pogrešanje, hrepenenje po očetu, ki je premalo v življenju navzoč. Ali ga sploh ni, ali če v drugo družino, ko se še spoznali nismo, mr. Ali ima dvojno življenje, vara, druga družina nekje, ali pije, pa ga v mojem življeniku, ga kot sin, kot hči potrebujemo. Ne? Tako da ta bolečina zapuščenosti je veliko krat takšen značilni glas te 12. verige, če gledamo iz vedika tega za svojega sina hčere. In še četrto četrtina, zadnji sklop, zadnje 4 verige, ne? To je ta širši družbeni vidik. Danes smo tam začela pogovor slovensko smolo, ne, zdravega uživanja, ne, ali pa pretiranega dela, deloholizma. Ne. To je ta širši družbeni vidik, ampak to je seveda samo en člen v tej verigi. Ne. Slovenska družba je že zdavne preveč mokra kultura, kako ta fenomen je dokaj dober pojav. Ne. Si večji čudak, če si na zabavi trezen, kot pa če si vse malo nažgan. Ne. Ta na glavo obrnenost, kaj nekak cenimo, na kaj smo navajeni, kaj spodbujamo, kje se spotikamo, ne. Pa ja bo še enega tegno, pa kaj s tabo narobe, pa ne piš, glej, če ti ne paše viski, te pa nesem pa vodko, tudi ne paše. Ja, s tabo se, en čaček z rumom naredim, ne. Tak, pa ja ne boš žure kvaro, ne, tak, smisel, trezen ga vidimo kot problematičnega, kot rizičnega, ne, s tem nekaj ni vredo, ne. On ga, kaj enega dva nagno, je ta pravi, ne, tak, to, Slovenci imamo to na glavo obrneno situacijo.
In sploh ne pričakujemo, da bi nekak trezni vsak tudi fajn imeli, žurali. Kaj šele, da bi to trenirali? Preventiva, osnovno šolska, je usposabljena za trezno sprostitev. V kolikih šolah je? Nebeni. Bomo pa imeli predavanje o drogah, postere lepli alkoholov, perturbatorji, opijati, stimulansi, depresori in tako dalje. Modne muhe, stare droge in tako dalje. To bomo pa imeli celo malo znanost, bomo naredili v miselnosti, da smo mlade odtegnili od sveta drog, recimo, pa alkohola. Smo jih pa vrenci usposabljali za to. Pa ne govorim ne vedeti o substancah nekaj. To je pomemben kamenček v mozaiku preventive, ampak to ni bistven kamenček. Ja, pomembno je vedeti to, kako s tem ravnati in... Ja. Tole, in naslednja, 14. smo že pri tema, ne? Neustrezna izbira izobrazbe in zaposlitve, če je to kar nekaj, a ne? Če je to nekaj, kar mi je pasalo z temi čudnimi stanje, potem bom v bistvu šel v tisto izobrazbo, pa kasne v tisti poklic, v katerem ne bom živo, katerem se ne bom dobro počutil, ne bom gledal, a sem to jaz, a ne? Se pravi, ta ključen kriterij, ali je šolanje, po osnovni seveda, naprej tista šola in kasneje, še kasneje, tisti poklic, v katerem bom jaz v bistvu živel svoje najglobje jedro, svoj talent, tisto, kar je moja nadarjenost. Če bi malo poenostavil, ti si tvoj talent. Če službe ne naživiš svojega talenta, izobrazom pri tem bo živel 40, 45 let, 8 ur na dan, mimo samega sebe. To zdržati v trezni zavesti je hudo nevrotično, hud napor. Z eno nogo si takoj v lejšalih in tolažbicah. In tu smo Slovenci tradicionalno šipki. Tu rabimo pomoč, ne grajo, pa kritiko, pa moraliziranje, ampak pomoč, da podpiramo prav te izbire življenjske, da iščemo talent v človeku, kater je dominanten, če jih je več, a ne? In spodbujemo na daljno življenjsko pot tole. Dalje. In ta zadnja je, ko seveda, če je ta še živnice gre, se preslej ustvari svojo lastno družino. Ne? Prejšnji sklop, tretji, je bilo govora o rodni družini, tukaj pri te zadnje 16. verige pa govora o lastni družini. Ne? Če se človek teh verig sploh ni zavedal in je kvečemo na vsakih tok časa začasno abstinenco vzpostavo, drugega ni razrševal, je zelo verjetno, da bo pravzaprav samo naslednji člen v tako imenem socialnem dedovanju. Se pravi, tisto, za kar je sam trpel, bo zelo veliko krat podobno počel sam tudi lastnim otrokom. Ok, če nekdo nekje v verigah, kjer je kol zasvojenosti in se tega zaveda in želi narediti neke korake spremembe v življenju in je pripravljen na to, da bojo lahko spremembe radikalne. Mislim, da je to tudi eden od prvih korakov. Mi bi spremembo, ampak ne bi pa veliko spremenili. Ne? Mi bi, ja, da ne bi bili zasvojeni, pa da bi živeli isto naprej. Ne? To ne gre, ker tako. So spremembe lahko resno radikalne. Zato to poudarjam. Nekdo, ki je že to razčistil, da je pripravljen plačati kjerokoli ceno, ne? Je karkoli potrebno. Kaj svetujete, kaj lahko recimo on sam naredi, poleg tega, da potrebuje verjetno tudi kakšno psihoterapevtsko pomoč, da se loti tistih globih razlogov. Ampak kaj lahko mi sami storimo, kaj pa je v naši moči, da spremenimo lahko, ne? Ja, za svojence tisto, kar je žal neko njihovo največje nasprotje, za svoje osebe imajo psihološko prepoved prositi za pomoč. To so bile osebe, ki so veliko krat bile traumatizirane prav iz tega vidika, da so imeli slabe izkušnje z bližnjimi osebami in da so dobile to rano zavrnitve, nerazumevanja, ne? Da so jih te bližnje osebe nek način zgrešile. Ne? Ne zaupajo bližnjim osebama, ne? In zaupajo pravzaprav samo sebi, a ne, to pa pomeni, da v bistvu življenju nisi kos, ne moreš biti kos, če samo na sebi temeljiš, zmeraj moreš biti neki izmenjavi. Ne. Ampak za svoje osebe potem ta manko nadomeščajo z manipuliranim laganjem in potem dobijo od oseb
zopet slabo povratno informacijo in se zaprejo v tak rok. No, vse res ljudem ni za zaupati, vse dobim pobučje. Ta dinamika je, kako bi rekel, je strup za to zmožnost, ko nekaj ne obvladam, jasno, prosim pomoč, posvet. Izmenjavo mnenje, drugo mnenje, iščem druge izkušnje in tako dalje. Tako bi rekel, tak zdrav človek ravna. Za Slovenci, ki najbolj potrebujejo pomoč, imajo žal nemaj nekako psihološke zmožnosti pomoč prositi. Ampak to je pravzaprav prvi korak. Kak se iz teh verig zmazati, pa ugotoviti, katere so sploh moje. Sedaj tu sem zdaj našteval 16. Hvala Bogu, zadeva ni tako. Ko gremo potem v konkretne zgodbe, je treba ugotoviti, katera veriga koga veže. Tukaj je slikica, ne bom komentiral, še enkrat skozi, recimo ekranski zasvojenc ima predvsem manj verig, pa je bolj navada, pa odrezati razvajanje in tako dalje. Pri alkoholiku je nekaj drugih značilnih verig. Pri zasvojencu z ilegalnimi drogami in pijatnimi je kar precej zadelata. Ampak to so razlike. To ugotoviti, tam dobiti enega zagovornika, sogovornika, ki mu bom lahko zaupal in z njim izmenjeval mnenje, v čem sem pravzaprav sploh. Kaj me ujelo, kako se zmazati iz tega. To je tiste ta prvi korak. Med pred očmi, nič nisem še dolžan, to ne pomeni, da moram z nečem nehati, ali da moram iti na detoksikacijo za psihiatrično delek, ali ne. Da se moram ločiti, ker sem se ga zmotil pri tem, s kom se ujemam. Ne, da je kaj narobe z možem ženo, ampak skupne paševa kot osebe. To še ne pomeni to, ampak zgolj pogovarjati se, izmenjati, kje sem, ugotavljati, po čem sem, katera veriga me je ujela, koliko je močna. Najprej to je ta prvo. Ampak bi lahko rekla, gospod Bogdan, tako, da je v bistvu z voljo, z najbolj trdno in močno voljo, mogoče prideti samo do ene stopnje. Ne? Če ni tega, da se razrešijo te primeži, ki nas držijo, ne bomo niti ne vzdržali, niti ne spremenili naša življenja. Se pravi, z volja nam daje to, da mogoče nekaj lahko nadzorujemo do neke mere. Ampak če ne gremo pogledati, ki so rane, bolečine, izvorne, travme, to ozdraviti, spremeniti, verjetno nismo naredili dovolj. Vrnite meni še na to izhodišče, če bom se pogovarjal o drugi smeri, kar ste želeli odpreti, ampak na to voljo se moramo oglasiti, ker je tako veliko krat problem. Tako se tudi veliko krat reče, pa učita, ti bi nehal, če bi imel dovolj volje, če bi hotel, pa tako malo moralistično. Zasvojenost je takrat, ko naša volja niti približno nima šans, da se postavi nasproti zasvojenskemu pritisku po ponovnem pitju, drugiranju, gembljanju in tako dalje. In naslanjati se na svojo voljo je nesmiselno, ker je prešipka. Prav v tem je problem, ko se borim z tistim pritiskom, da bi ponovno pil, se drugiral, gembljal, moja volja zgubi. V tem je zasvojenost, ko gledamo iz vidika volje. To pomeni, nima smisla nekak, ja bom imel dovolj volje, ali ne, je nimam, vse zato sem zasvojen. In pridem po pomoč, kaj dela takrat in kako se spoprijeti, ko nimam dovolj volje. Tem je pravzaprav drugač, bo šlo za kvečemo prisiljen za razvado, pa za nekako bi rekel, to še dobiš za močjo svoje volje, to bitko, pa še ta ni lahka, ampak to lahko dobiš. Ko gremo tega naprej, ko smo od verige 3 naprej, za svoje na četrti, tam je volja premajhna in prešipka in potrebujem pomoč, takrat, ko bo moja volja odpovedala in ko bom v bistvu kot za svojem sam sebe sabotiral. Naprimer, terapevtski odgovori so na to tisti terapevtske trojke ali pa podobno. Glej, ko se ti začne dogajati, ko iglice začnejo goreti, ko začnejo metuljčki po trebuhu in tako dalje, ko začneš tiho načrtovati in tako dalje, kdo je tebi terapevtski par, kdo je tebi terapevtski trojček, zato, da ne boš sam se boril za skušnjavo, ki boš zgubil. Ne se boriti sam. Tako se nikoli ne še reša. Ne se zanašam svojo voljo, ker je to en del bolezni, da ni dovolj močna. Nekoč bo volja tam, ko boš davno že zunaj in
v treznosti se dobro počutil, takrat se na svojo voljo malo več zanašati, zdaj pa ne. No, zdaj, zato sem ravno to povdarila, da z voljo pač ne pridemo delač. Ja. Da še drug vidik komentiram, če pa se rešiš z močjo volje, je pa zelo nevarno stanje, ki sem ga zdaj ne že omenil. Kaj naredimo? Alkoholika spremimo deloholika, nekdo stiska zobe in se ne zapije več, morda res ne. Do smrti ne, ampak z njihovimi besedami je povedano, ko sem nehal pit in sem stisnimi zobmi abstiniral že 20 let, se je res spremenilo, da pijem ne več, ampak postal sem neusmiljen. Neusmiljen tiran do sebe in do vseh, ki so v mojem dometu. Družina, sodelavci, Bog ne de, da imam podrejene in tak dalje. Pravi tiran, ker me to po koncu drži, nad vodo alkohola. No, zato sem v vprašanju ravno podarila, da je treba prideti do srži, do izvorov, do virov, to se pravi travme, rane, bolečine, do razlogov za njih in tukaj na tem področju postoriti, da se jih zaceli in da se dobi neke nove mehanizme ravnanja ali pa skrbi in za sebe in življenja, delovanja, ustvarjanja v svetu in odnosov z drugimi ljudmi. Verjetno je to mnogo nivojsko, kako bi rekla, potrebna sprememba na mnogoterih nivojih, ne? In ja. V odnosu do sebe, kako skrbim za samega sebe, kako se podpiram, ne? Verjetno v odnosu do drugih, kako z drugimi ravnam, koliko sem odprt, kak je, ne vem. Tako, sej v isti stvari govoriva, samo besede so druge. Ja. To, kar pravite vi, sprememba na mnogih nivojih, a ne? To vsaj za sliko ali pa s tem, kar sem ustno govoril, je to isto povedano, v 16 verike treba presekati, prežagati. Ne? Ali pa 16 nivojev z drugimi besedami. Ne? 16 obrazov ima za svojnost. Od vseh je potrebno se osvoboditi, da v treznosti uživamo. Ne? Dobro, kaj lahko človek stori sam? Do kjere mere si lahko sam pomaga? Kaj lahko, da ni tega občutka popolne nemoči in kje pa je točka moči pri vsakem od nas? Dovoliti si pomagati. Točka moči je tam za zasvojeno osebo, kjer dovolim, da me bistvo ta zunanja motivacija, pomoč drugih pri tistem, kar mi je zoprno, da me pravzaprav to vodi, da to sprejmem, da se temu uklonim. To, da dovolim. Primer, recimo prejšnji, ki sem ga nakazal. Začne mi kri vred, 4 zjutraj. Ali bom žlampal, ali bom poklical svoj terapevtski par, terapevtsko trojko, zdaj, da je to nekaj najbolj normalne, recimo pri zasvojenosti, terapevtsko skupino, ko prideš, ne prej ti določijo par, ali pa terapevtsko trojko, brez tega spoh pravzaprav nimaš resnega začetka. Pri nas je to zelo šibka točka še. Za koga boš ti še ob 4 zjutraj? Kdo bo prišel za te 4 zjutraj, ti dela družbo? Ne neko čudno družbo, seksualno ali kakšno drugo. Kdo bo takrat ob tebi, da nisi sam z svojo skušnjavo poseganje po alkoholu, drogi in tako dalje? To pomeni, sprejmem to, da bo takrat z mano in potem vem, da ne bom pil. To bitko, takoj ko pokličem svoj par, že vem, zdaj sem držal za svojim zdravim jazom in nisem držal za svojim bolnim jazom, ki hoče, da goljufam, da prikrijem, da upam, da me ne bodo videli, da sem pil, da bodo verjeli, da sem bil bolan 2 dni, se pol streznem, pa pridem zopet službo ali pa na terapevtsko skupino, da bodo te finte sprejeli, kot da niso to že tisočkrat slišali in točno vedo, kaj je. Ne? To je ta vidik, ne? Dovoliti, da mi pomagajo druge. Tam, kjer v resnici bom sam sebe sabotiral. Kjer bom sam sebe prej ali slej izdal, ne, pri tistem vztrajanju z voljo. Ne. Volja ne bom mogel. Sam od sebe prepočen ne bom vztrajal. Ne bom mogel. Če pa bom vztrajal, je pa vprašanje, se ne tega bolj veselim ali bolj bojim, kot sem prej povedal. Bom vztrajal. 20 let abstiniram, stisnem zame in ne pijem več. In rezultat? Umrem zaradi raka ali pa naredim samomor. No, ampak pri teh manj hudih, ne, zdaj le
v bistvu imava poudariti na te res hude oblike, ampak na teh manj hudih, ko se neha s kajenjem, ko se preneha s tem večernim prenajedanjem, ko se disciplinira v tem, da se ne buli v ekrane pa v ure in ure, komentira nekaj na družbenih omrežjih. Na teh manjših ali pa manj hudih oblikah je pa vsem človek lahko marsikaj sam postori, no? Ali ne? Ampak v osnovi ista logika. Dovoliti, da mi pomagajo. Če svojega telefona ne obvladam in je ta telefon tudi ob dveh ponoči aktiven, makar vem, da moram drug dan v šolo ali pa službo ali kaj takega, potem moram dovoliti, da mi pomagajo z odzemom telefona recimo ponoči ali s tem, da imam urnik za računalnik. Da gre računalnik iz otroške sobe v dnevno. Ne, se pravi, ne bo veš čas za računalniške igrce ali pornofilme ali karkoli, ker bo v dnevni sobi in bo, v tem primeru bo pa res bolj za šolo. Lahko tudi je kako čata nedružabnost, ampak tak, da v bistvu to je pod kontrolo, to ne bo zasvojensko, ko enkrat začnem, ne morem nehati. Če zasvojensko začnem z igricami in sem v svoji sobi zaprt, z računalnikom me bo računalnik požar, tako preko kot heroin, me bo spustil iz rok, dokar ima kaj zažreti. Simbolično govorim. Ne? Tu v bistvu potrebujem pomoč od drugih, omejitev drugih, ker nisem zmožen za samo omejitev. To je to, kar pravim. Dovoliti, da mi pomagajo. Dovoliti. Ne? Pomagam si tako, da dovolim, da mi pomagajo drugi. Makar bo tista pomoč zoprna. Ne? Sin hči zasvojen za telefonom, pametnim z računalnikom, pa potem mama zapleni ali pa zvečer zahteva, da čez noč oda. Večinoma ne bo z vesele pesmijo tistega telefona odnesel, ampak bo klev priklinja se upiral, poskušal zminirati, ampak v osnovi je zmeraj ta dovoliti, da mi pomagajo. Ampak to ste zdaj na primerih recimo v neki družini med starši in otroki, otroci. Tisto, kar me zanima, je v odnosu sebe do sebe samega. Odrasel človek v odnosu do sebe samega. Nekdo, ki se sooča s tem, da želi prekiniti s kajenjem. Nekdo, ki se sooča s tem, da bi odrezal večerno prenajedanje. Kje je ta točka moči pri njemu v odnosu do njega samega? Je ni. Sej to poskušam razlagati. Ne? Anonimni alkoholiki, tako, največje svetovno združenje zasvojenih oseb, ki se rešuje, pa imajo potem anonimus, narkotikus, pa gemblanje, pa vse živo je pol od seksualnosti in karkoli, pač zunan simptom. Oni imajo tiste dve, kako rekel, dva osnovni spoznanje, dva osnovna koraka. Če hočeš nekaj resno se lotiti, pa poskušaš rešiti, kar moraš pravzaprav sam pri sebi spoznati, in si povedati in se s tem pomiriti. Pred tem sem nemočan. Moje to močini, se pravi, če... Pred tem alkohol, droga, telefon, če zdaj lahko prevedem... Pred tem sem nemočan. Sam jaz tega ne vladam. Če vas razumem pravilno. Se pravi, če... Naprimer, hipotetično prenehem, zdajle se odločam, da prenehem s kajenjem. Ne? Ja. In to storim z močjo volje. Je velika verjetnost, da bom končala s temi stisnjenimi žabmi, ja, v neki notranji tenziji, ki bo se pa prelila, da bom to notranjo tenzijo in to krutost in trdost, to ni trdnost, trdost, zlila v neke druge stvari, v medčloveške odnose in v bistvu naredila nekje druge škodo, zato ker nisem celostno razrešila tega prenehanja kajenja, recimo. Ja, ja. Tako, tista funkcija, kar smo, ki ima nikotin, ne, stisnete zobe, gledajte se, kaj pomeni detoksicirati, zgubiti to biološko potrebo, to je približno 3-6 tednov, pa se sčisti. Včasih še hitreje. Ne, precej hitreje, ampak tako bi rekel, nikotin v vašem telesu ni več del metabolizma in telo ni bolno, ko nikotina nima. Tega ste se znebla. Ampak kakšno funkcijo še imelo kajenje? Ko nehate kaditi, na to nič ne odgovorite, nič ne rešite. Ne? In tisto bo ostalo živo in nedotaknjeno in vas bo sililo ali ponovno v nikotin, ali pa to, kar smo prej v hecu govorila, ne, piškot za piškotom, ne?
in zadnjo četrtino živčno zmečkati pepelniko, kar smo prej malo za hec rekla, ne? Bomo pa se prenajedali, pa žrli na mesto, zakaj, ampak tista potreba, tista funkcija, ki je imel nikotin, če tisto ni sanirano, se niste rešila, ste samo zamenjala nikotin za prenajedama ali pa z nečim tretjim. Dobro, in da pride se do tega, za kako funkcijo je imel nikotin, to menite, da ne more človek sam prideti razpreti te razloge, ampak da je to dobro, da... Lahko sam ugotovi, to pa je možno. Veliko krat ne, sploh ko gre za resne zasebne, veliko krat ne, ker so tista ali travme ali trpljenja bila take, da smo... Že da smo prišli sploh recimo do alkohola, pa smo morali že preživeti. In je tisto bilo nekaj način že potrebno izrinjati zavesti že davno prej. Tako da tak nekaj način prikrito naši zavesti, drugače bo trpljenja preveč. Naše ene najbolj pomembnih resnico nam najbolj prikrite in potrebujemo dobro diagnostiko ali strokovnjake na tem področju, ki to znajo prebrati, ugotoviti, videti. Ne? Veliko krat se ne začne z drugiranjem. To je ponavadi precej iz vedika posameznika precej pozna oblika zasvojenosti. Ne začne se takoj z drugiranjem. Pred tem je bilo že marsikaj. Tudi v Sloveniji imamo dobre adiktologe, ki rečejo, Arthur Byrne tudi, recimo ameriški, ki pravi, vsaka te vrste zasvojenosti, ne, narkomanija, alkoholizem in tak dalje, so globoko prej so v bistvu seksualne. Pa ne zaradi nekega obsedenosti s seksom, ampak zato, ker mali otrok ne more poseči niti po nikotinu še. Kaj šele po alkoholu, kaj šele po drogah ilegalnih, ni šanc. Lahko pa menca genitalije in na ta način si vzpostavi eno dobro počutje, ampak zakaj to tak nadpoprečno počne, pa tvega, da ga bodo vrstniki zafrkavali in tako dalje, ker se v treznosti tako slabo počuti. Ampak tista prva droga, tista prvo ugodje, katerega lahko vzpostavim zdaj takoj, ko hočem, je mencanje genitalij. Še tako mlade, ko v bistvu še niti prave orgazmičnosti ne zmorejo, telo še sploh ni dovolj zrelo. To pri fantkih, pri punčkah. To se zelo kakrat v vrtcih zapozna, pa ni tisto obdobje, ko gre za neko proto, tako, ampak potem, kateri ne nehajo. In imajo hude stiske v šoli, ne biti zmožno sedeti pri pouku, poslušati, ne se mencati ob nogo mize ali kaj take, tudi pri dekletih. To je strašno socialno grozljivko delaš s tem. Ne, socialni samomor, ampak ne moš se ustaviti. Kje je še takrat heroin ali pa alkohol? Niti tobak še ne pride na vrsto. Ni še stika. Ampak v človeku je že potreba po umetnem ugodju, umetno povzročenem ugodju, naravno, v smislu mencanja genitalij. Ampak doseganje tega, v tem smislu je umetno. Ne? To pomeni, ko tega ni, kakšna je pa tvoja treznost, draga moj otrok. Otrok ne bo znal odgovoriti, hudo mi je, trpim, se nima še teh primerjav, se z tega ne zaveda. Misli, da je vsem tako hudo. Ali sploh ne reče, da je hudo. Tako bi rekel, ribo v jezero sprašuješ, je mokra. Kaj bo riba rekla? Ne, simbolično povedano, vse na to ne more odgovoriti. Se nima druge izkušnje, kot to, da je v vodi. Ne? Odkar pomni zase v vodi. Ne? Če nekdo od malega trpi, ne bo znal odgovoriti, jaz pa trpim. In to je moja smola, ni enako kot z drugimi. Se pravi, kaj bi lahko rekla za zaključek ljudem spodbudnega? Recimo to, da gotovo poiskati pomoč, ne? Sigurno. Ampak v tem verjetno v odločitvi poiskati pomoč je tudi odločitev potem, da je človek pripravljen na spremembe in na resnico, ker se moramo v bistvu spoprijeti z resnico naših čustev in notranjosti. Ne? Verjetno na oboje moramo biti pripravljeni. Tudi na sprejetje resnice o svoji notranjosti, stiskah, bolečinah, čemerkoli, ne. Svojih minustih, primankljajih, ki jih imamo?
Ja, ampak to je za nas, ki nismo v zasvojenosti, pa se tako celoti pogovarjamo, kot ta slika prejšnja, ne, tistih 16 verik, celoten pregled, celotna zgodba o zasvojenosti. Za zasvojene osebe pa to ne bo za spodbudo, ker bo prevelik paket resnice naenkrat. Ne, moram se rešiti alkohola, pa morda se ločiti treba, pa drugo službo najdeti, pa priseliti se, pa psihoterapijo rabim, pa sem šele začel naštevati, ne, kaj šele starši in tak dalje. Te se zgrudiš, preden si prvi korak naredil. Ja. Tako da za svojne osebe je treba imeti pred očmi, to je moj vtis, možno je, in to ne po neki čudu in en od 10 milijonov, ampak možno je doseči treznost, s kateri se dobro počutim. To je možno. Ni vizija, da bom zdaj žalostni abstinent in bom celo življenje živel žalostno življenje brez alkohola in bom zgubil še edin užitek. To ni možno doseči treznost, kateri uživaš, ampak pred očmi pa me zdaj samo, kaj je prvi naslednji korak. Pika. Nič več. Ne 16 korakov gledati. Ne 4 korak. Samo prvi naslednji korak. Moči nekje na pol, malo pa bo treba dobiti, bo samo za ta korak, pika. Pol pa pusti naprej nadaljevanko po isto. Ampak naslednji korak, samo to. Kaj pa za tiste, ki niso v tolikšnem hudem primežu zasvojenosti, recimo te, ki se preneje, ki pač preveč jejo ali pa ki kadijo in tako, ki niso v tem ta hudem primežu, enako velja? Kaj je prvi korak? Hvala Bogu, sem kadilc zasvojen s tobakom. Nimam, ne vem, čustveno incestne mame. Ni ne vem, kaj hudega se mi zgodilo, travm podobno. Ampak kaj je zdaj prvi korak? Naslednji, pika. Samo to. Torej, korakamo po korakih. Prvi, naslednji korak. Tako da, mislim, da sva veliko zaokrožila in razprla. Jaz upam, da bo to marsikomu v pomoč, mislim, ne, da upam, prepričana sem, ali pa v spodbudo. Tako da sem vam zelo hvaležna za to, ker ste se odzvali in vse z nami to podelili. Upam, da knjiga kmal pride med nas in da bo najdla svoje bralce in te, ki jo bojo z veseljem pač vzeli v roke in si z njo pomagali. Verjetno je tako tudi mišljeno, ne? Tako je tudi mišljeno, tudi zato je ministrstvo za zdravje zade, ki mu sigurno seveda pritiče zahvala za to, da to omogoči in verjamem, da bo prišla prav za svojim osebam, terapeutom, drugim, ki imajo pri tem kakršnokoli možnost, kaj koristnega pomagata. Ne? Temu je namenjena, zdaj, če bo vse po sreči, bo naslednji mesec zunaj. Ne? In kot pravim, upam, da bo ljudem čim bolj v korist, najnim poslušalcem pa, gledalcem pa, nekako želim pa upam, da jih nisva prestrašila za temo, ki ima vedno velik izziv v tem smislu, da jo je po svoje težko povedati na spodbuden način, na ta pozitivni spodbuden način, ampak je prav jo tako urisata. Ne? Koliko nam je uspelo, smo pa zdaj v rokah najnih poslušalcev in gledalcev. Ne? No, mislim, spodbudno, lejte, je že to ne stiskati v sebi, poiskati pomoč in tudi to zavedanje, recimo meni ste danes odprli oči v tem, da z voljo se lahko pride samo do ene mere in odšla bom danes domov preverjati, kje pa jaz držim te zobe skupi, ko z močjo volje nekaj dosežem, ne? V bistvu pa na drugih ravneh nič ne postorim, samo prekrijem. Ne? Tako da recimo že tale delček je bil precej, saj meni danes v razmislek, verjamem pa, da vsakič, ko bi poslušala ta najin pogovor, bi kaj drugega lahko iz njega odkrila. Ja, ja, prav. A terapiji rečemo temu lepo po slovensko, hvala za feedback. Ta del se je vas dotaknil. Ja. Upam, da tudi drugih, ali pa tudi seveda karkoli drugega, v tem primeru sva uspela. Ne? Ja, ja. Tako da hvala lepa. Hvala, ja, prosim.